Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubitelji kolesarstva, lep pozdrav. Naša tokratna reportaža je namenjena 21. svetovnem prvenstvu v kolesarstvu za vojake, torej vojaškem prvenstvu, ki se je odvijalo od 1. do 6. oktobra v Sloveniji, v okolici Novega mesta. Zadeva se je seveda začela s tiskovno konferenco in poglejmo, kaj so povedali. Ja, enostavno pričakujem dobro borbo, kot so že pokazali, da to znajo dobro narediti in prav verjetno je, da mi pričakujemo tukaj zmago. Zdaj, kaj se v športu vse lahko dogaja, vemo, imamo izkušnje, lahko je pač prije do športne nesreče, ampak mi imamo toliko železo v ognju, bi lahko rekel, da pričakujemo res najboljše vrstitve. Jasno, vse bo pokazala dirka, odvisno tudi malo od okoliščin, malo od vremena in tako naprej. Torej, ta dirka je dolga samo v narekovajih 168 km, kaj to pomeni za ultramaratonca? Ja, jaz lahko rečem, da dirkam tudi zelo veliko cestnih dirk, tudi izhajam iz cestnega kolesarstva, tako da to mi ne bo, mislim, en velik problem. Tako kot sem že prej povedal, mi je pa prioriteta tukaj pač odpeljati dirko po svojih najboljših močeh in po svojih najboljših močeh tudi pomagati ekipi, ker imamo res močno ekipo letos. Tako vemo, da so tukaj tudi profesionalni kolesari od Brajkoviča, Korena, Boleta naprej in cilj nam je dirko zmagati. Sedaj še nekaj posnetkov z otvoritvene slovesnosti. Na tokratnem svetovnem prvenstvu je sodelovalo 14 držav, in sicer Avstrija, Bahrain, Belgija, Francija, Italija, Irska, Nemčija, Nizozemska, Poljska, Združene države Amerike, Slovenija, Slovaška, Indija in pa Šrilanka. Skupno 82 tekmovalcev ter še 63 spremljevalcev, skupaj torej 159 sodelujočih na 21. svetovnem kolesarskem prvenstvu za vojake. Otvoritveni govor je imel predsednik organizacijskega odbora brigadir Alojz Završnik, tu je bil potem tudi predstavnik iz Bahraina, predstavnik CISMA, to je vojaška svetovna kolesarska organizacija. Sicer pa so tole prvenstvo imeli pod kontrolo brigadir Alojz Završnik, torej poveljnik poveljstva za doktrino, razvoj, izobraževanje in usposabljanje kot predsednik organizacijskega odbora, polkovnik magister Andrej Osterman, poveljnik poveljstva za podporo, podpredsednik organizacijskega odbora, poročnik Simon Zupančič, športna enota, koordinator za cestno kolesarstvo, višji vojaški uslužbenec Rajko Petek, športna enota, tudi sicer kolesar, trener in pa fizioterapeut. Najprej so se kolesarji pomerili v tako imenovanem kronometru. Od slovenskih predstavnikov tu sta sodelovala Jani Brajkovič, ki je štartal v prvi skupini, in pa Kristjan Koren. Slovenija se je torej odločila samo za dva kolesarje, nekatere države za tri, in mi bomo tu v skrajšanem posnetku seveda pogledali, kaj se je dogajalo na tem kronometru. Štart kronometra je bil v Šentjerneju, potem pa je kolesarje pot vodila mimo Groblja, skozi Šentjakob, Mršečo vas, Zameško, potem Dobravo, mimo Mihovice in nazaj v Šentjernej. Dva kroga so morali fantje odpeljati. Mi smo že videli štart Daniela Šorna iz Avstrije, pa Alija Žavada iz Bahraina, potem Sean Coleman iz Združenih držav Amerike, tole sedaj pa je Vincent Aldebert iz Francije. Štartal je kot osmi, kot sem dejal, bili so tekmovalci razdeljeni v dve skupini, v prvi skupini 15 kolesarjev, v drugi 16, torej skupaj 31 štartov. Mi smo prispevek pripravili tako, da smo pač spremljali tekmovalce
enega za drugim. No, tole je še štartna številka 7, to je bil Jan Šipeki iz Slovaške v modrem dresu, ga vidimo. No, tu pa je sedaj že prej omenjeni tekmovalec iz Francije, Vincent Adelbert, ki je štartal kot osmi. Kar precej gledalcev se je zbralo ob progi, čeprav nekako prireditev ni bila ravno najbolj oglaševana, kar je seveda na nek način normalno, kajti gre za vojaško prvenstvo, vendar na tem prvenstvu nekaj odličnih kolesarjev. Predvsem bomo tam bolj proti koncu videli naša dva šampiona, tako Kristijan Koren kot Jani Brajkovič, seveda vrhunska tekmovalca, ki tekmujeta tudi na dirkah najvišjega ranga, kot sta Giro d'Italia in pa Tour de France, pa Vuelta in tako naprej. No, tu pa sta seveda tudi dva Nemca, na katere je potrebno biti še posebej pozorn, namreč Robert Bartko in pa Robert Benkš sta vrhunska tekmovalca, celo z kolajno z olimpijskih iger v na velodromu in tu štartno številko 11 na progi že prvi od favoritov Robert Bartko. Nemec, o katerem sem govoril, tekmovalec, ki je na olimpijskih igrah osvojil srebrno kolajno na velodromu in nekako smo že pred samo dirko pričakovali, da bo najresnejši konkurent našima dvema. Ob prihodu v cilj je bil najhitrejši, prevzel je vodstvo, njegov čas je bil 28 sekund in 11 desetink. Naj povem, da je bila proga dolga 25 kilometrov. Tu pa že Jani Brajkovič, naš prvi favorit, dvakratni svetovni vojaški prvak v kronometru, tako da smo seveda pričakovali, da bi lahko še v tretje ponovil ta svoj uspeh, vendar kot sem že dejal, imel je odlične konkurente že v svoji ekipi Roberta Korena oziroma Kristijana Korena, Primorca, ki tekmuje za Perutnino Ptuj in pa seveda oba Nemca. Po prvem krogu je imel najhitrejši čas, torej hitrejši je bil od Roberta Bartka in sicer Robert Bartko je imel, oziroma se upravičujem, bil je najhitrejši 15:15:71, Robert Bartko 15:40:57 in takole ob prihodu v cilj je Jani prevzel vodstvo, 30:32:93 je bil njegov čas, povprečna hitrost pa 49,10 km na uro, medtem ko je imel Robert Bartko 48:36. No, mi smo sedaj že v drugi skupini in sicer pri Nemcu Robertu Benkšu, štartna številka 29, se je podal na pot in seveda z nestrpnostjo smo pričakovali ob zaključku prvega kroga, kakšna bo njegova hitrost oziroma kakšen bo njegov čas. Vidimo, da se je kar dobro znašel v tistem rondoju pred Šentjernejem. Zaključuje prvi krog, njegov rezultat pa 15:23:43, kar je bil v tem trenutku drugi najboljši čas, bil je hitrejši od njegovega reprezentančnega kolega Roberta Bartka, no na koncu pa zaostal za njim, 48:16 je bil njegov rezultat in to je pomenilo že v tem trenutku tretje mesto. Mi pa smo seveda z nestrpnostjo pričakovali še štart Kristijana Korena, ki je odlično odvozil kronometer na svetovnem prvenstvu. In pričakovali smo, da bi morda lahko posegel celo po samem vrhu, tudi v vodstvu naše reprezentance so bili podobnega mnenja. No, potem pa smo videli, po prvem krogu je bil rezultat
Kristjana Korena 15:28:48. To je bil tretji rezultat v tem trenutku, od njega je bil počasnejši Robert Bartko, ki pa je, kot kaže, odlično odpeljal drugi krog, kajti v drugem krogu je nadomestil vso ves zamujeni čas, ki ga je imel za Bengšom. No, sedaj je v prihodu v cilj že Kristjan Koren. Tu je poskušal še nekoliko pospešiti, še kakšnih 50 metrov je bilo tu do cilja. No, potem prihod v cilj in ure so pokazale rezultat 48:05. To pa je bilo dovolj za četrto mesto, namreč za slabe 4 sekunde je zaostal za oziroma čas 39:90, slabe 4 sekunde je zaostal za Nemcem in tu zmagovalna trojka. Mi pa prisluhnimo po intoniranju himne, kaj je povedal naš zmagovalec Jani Brajkovič, sicer domačin, član Krke pred tem, ko je odšel v najprej tekmovati za ameriško ekipo, no sedaj pa je član Astane, v katero se je v teh dneh vrnil njegov sicer klubski kolega in pa velik vzornik Armstrong in bomo videli, kaj bo to pomenilo za njegovo nadaljno kariero, kajti v tej ekipi je tudi kontador in zanimivo bo, kakšen status bo v tej ekipi imel Brajkovič. Tu pa sprejema sedaj še majico zmagovalca, ki jo bo nosil potem jutri na dirki, na cestni dirki kot zmagovalec kronometra. Medalje in pokale sta podelila župan Šentjerneja Franc Hudoklin in pa polkovnik Andrej Osterman. Pravijo, da v tretje gre rado, tebi je to uspelo, kako bi ocenil današnjo dirko? Ja, jaz bom rekel, da sem zelo vesel, še posebej, ker pač proga mi ni bila pisana na kožo, sama ravnina, tako da odlično, res je bilo napeto do konca, vedeli smo, da sta Nemce zelo dobra, tako da škoda za Korena, ker je zgrešil medaljo za par sekund, ampak na koncu bom rekel, da odlično. Boš dirkal tudi v nedeljo na ekipni? Ja, seveda, v nedeljo je druga dirka, mislim, da skoraj 140 km, tako da mi gremo na zmago, zdaj kdo bo v kombinaciji za zmago, bomo še videli, ampak računamo na ponoven uspeh. Mi pa smo sedaj že v centru Novega mesta pred štartom cestne dirke, na kateri je sodelovalo seveda veliko število kolesarjev. Tu so nastopile reprezentance v popolni postavi. Kot sem že dejal, 63 tekmovalcev iz 14 držav. Pri organizaciji so seveda pomagali člani organizacijskega odbora iz Adria Mobil, kolesarskega kluba Adria Mobil in seveda je bilo temu primerno poskrbljeno za vse, tako za varnost, kot tudi za vse ostale zadeve. Naša reprezentanca je nastopila v postavi Jure Robič, Matic Strgar, Jani Brajkovič, Gregor Bole, Simon Špilak, Kristjan Koren, Vladimir Kerkes in pa Marko Kump. Največjega tekmeca so seveda imeli v nemški reprezentanci, ki je nastopila z Robertom Bartkom, potem Robertom Bengišem, Mihajlom Francom, Sebastianom Hansom, Štefanom Šaferjem, Jensom Hinderjem, Niko Nemetom in Simonom Geškejem. Skratka, močna reprezentanca, močni so bili tudi Avstrijci, Štefan Denfl, potem Franz Grassmann, Kristof Sokol, Andreas Graf, Daniel Schorn in pa Georg Tacerer.
Kot smo nekako tudi predvidevali, je bil začetek nekako bolj umirjen. Iz vseh reprezentanc vidimo v ospredju po 2 do 3 tekmovalce, ki so pač skrbeli za to, da so nadzirali drug drugega. Tam nekje v tretjem krogu je prišlo do prvih pobegov, ki pa niso bili resni oziroma so bili takoj polovljeni, kot pravimo v kolesarskem žargonu. Tujci so se nekako usredotočili na čuvanje Janija Brajkoviča, kar se je potem proti koncu dirke morda izkazalo celo za dobro, kajti Jani Brajković je tokrat kolesaril nekako, bom rekel, v tisti drugi vrsti. Ne vem sicer, ali je bila to taktična poteza, kajti vemo, da je v kolesarstvu izjemno veliko taktike in pa taktiziranja. Strategija, ki se določi na začetku, se potem zaradi različne forme tekmovalcev spreminja. No in tu smo sedaj videli pobeg našega ultramaratonca Jureta Robiča. Vidimo, da mu glavnina ni sledila, 3-4 kolesarji so šli za njim, medtem ko ostali so nekako smatrali, da Jure Robič ni tisti, ki bi lahko s pobegom dobil to dirko. Vemo, da je Jure Robič maratonski kolesar, slišali ste ga na začetku, sicer veliko izkušen tudi z etapnimi dirkami, vendar pa ni to tekmovalec, ki bi na dirki takšnega kova s toliko kvalitetnimi kolesarji lahko krojil sam vrh. Je pa seveda idealen, glede na to, da ima odlično kondicijo za takšnele pobege. Proga na cestni dirki je potekala iz Novega mesta, kjer je bil start in cilj, proti Ragovemu, pa potem Ločni, Lešnica, Otočec. Tu ste videli sedaj tekmovalce, ko prečkajo tale most, to je pri Otočcu, verjetno ga vsi dobro poznate. Pa potem naprej proti Luterškem selu, vzpon na Rateš, pa potem spust in pa ponovno vzpon na Petelinjek, to je najhujši vzpon, seveda tudi brez padcev, ne gre na tej dirki, pa potem spust proti Malemu Slatniku, pa Mali Cikavi, Veliki Cikavi, Žabja vas in potem nazaj v Novo mesto. Tu pa vidimo simpatizerje Jureta Robiča, tudi njegova žena je bila tu na tem vzponu in tu naš Jure Robič, odlično pripravljen tekmovalec, seveda. Tu spremljevalci iz ekip, ki so skrbeli za okrepčilo in pa za predvsem napitke. To je bilo na vrhu Petelinjeka. Tale krog, ki ga vozijo tekmovalci, se imenuje Balkanski krog. No, tu vidimo, da so sedaj, da je glavnina ujela po ubežnike in v spredju že nemški tekmovalec Bolš. Tu so tudi Belgijci, edini v bistvu, ki so zaostali že takoj po 2-3 krogih, so bili predstavniki Bahraina in pa Irske. No in tu ponovno pobeg Robiča. Robič je s temi pobegi seveda razbil monotonost, prisilil nekatere tekmovalce, da so stopili na pedala in vožnja je na ta način ne samo, da je bila nekoliko bolj živa, je prišlo je tudi do tega, da so se tekmovalci pričeli utrujati. Tu eden od zaključkov krogov, ko so tekmovalci pripeljejo nazaj v Novo mesto. Tu vidimo sedaj glavnino, no zadaj pa so bili potem tekmovalci po 2, 3, 4, 5, številko 6, Kristijan Koren,
še številke, da jih boste lažje spremljali. Številko 1 Jure Robič, 2 Matic Strgar, 3 Jani Brajković, 4 Gregor Bole, 5 Simon Špilar, 6 Kristijan Koren, 7 Vladimir Kerkes in pa 8 Marko Kump. No in tu sedaj že prihaja do merjenja moči teh najboljših. Kristijan Koren in pa številko 52 je to Robert Benkš. Oba dva seveda najresnejša kandidata ob Janiju Brajkoviču in pa ob Robertu Bartku za skupno zmago na tej dirki. Vendar, kot vidimo, prednost ni bila velika in glavnina je kaj hitro priključila, namreč tekmovalca, ki sta pobegnila, si nista pomagala med sabo, nista imela v bistvu resnih namenov za pobeg, bolje šlo za, kot sem že dejal, merjenje moči, da se vidi, koliko moči ima kdo in kakšni so pač njegovi nameni. Za reprezentance je nastopalo nekje po 7-8 tekmovalcev, razen za Irsko, ki je dala samo 2 predstavnika, pa še ta 2 sta bila bolj v ozadju, tako kot tudi tekmovalci iz Bahrajna. No, bili pa so tu seveda Nemci, Italijani, Francozi, Belgijci, ter ob Sloveniji še potem Nemčija, Nizozemska, tudi Slovake smo videli povsem v ospredju in pa Avstrijce. Zadeva se je začela razpletati nekako 3 kroge pred koncem, ko je pobegnila tale peterica tekmovalcev, v kateri sta bila oba Slovenca, Nemec, Avstrijc, Bule in pa Kristijan Koren sta bila od slovenskih predstavnikov v tej prvi skupini, medtem ko je Brajković in pa Špilak sta nekoliko zaostala. In kot sem že dejal, večina se je odločila, da bo nekako čuvala Brajkoviča, od njega so nekako pričakovali največ in to se je izkazalo kot dobro, kajti tale sedmerica kolesarjev se je odpeljala naprej. Jani Brajković pa na čelu potem glavnine. Tule vidimo sedaj to sedmerico tekmovalcev, v kateri so bili Slovak Bronis pa Avstrijec tu sta bila tudi Nemec in Francoz oziroma Američan in Francoz in tu naš Kristijan Koren. Pričakovali smo, da bo prišlo do odločitve pri tem drugem vzponu, ne na Rateš, ampak na že prej omenjeni Petelinjek. Tu se tudi dirka po Sloveniji dobiva, da tako rečemo, odloča. Če pogledamo nekako strukturo tele proge, potem vidimo, da je štart v Novem mestu na višini 188 metrov, pa potem spust proti Otočcu, kjer je 155 metrov, pa vzpon na Rateš 220 metrov nadmorske višine, potem ponovno spust v dolino in vzpon na Petelinje, ki je še za 5 metrov višji, no in potem počasi proti Novemu mestu in tu je sedaj tale vzpon proti Petelinjeku. Tu je tudi na dirkah po Sloveniji prihajalo do odločitve. Vidimo, da Američan in pa Avstrijec ne moreta več slediti tempu, ki sta ga narekovala nekaj časa Kristijan Koren, nekaj časa pa Bole.
57 številko smo videli Nemca Nika Kenata, ki se je tudi priključil tej vodilni skupini. No in tu glavnina, o kateri sem že prej govoril, vidite, kar štirje naši kolesarji so tam na čelu in nekako zadržujejo kolono, prepuščajo Kristijanu Korenu in pa Gregorju Boletu, da sama odločita tole dirko. 92 je bil Maroš Kovač iz Slovaške. No in tu sedaj že prej omenjeni krog pred koncem sta pobegnila Bole in pa Koren. Ostali tekmovalci jima enostavno niso uspeli slediti. V tej skupini je bil tudi Nemec Bartko. Naša dva pa sta se odpeljala naprej, kar precej složno sta kolesarila, imela sta dovolj moči, da ju glavnina ni uspela dohiteti. Takole sta se menjavala na prvem mestu, nekaj metrov vožnje v zaveterju za počitek, pa potem ponovno menjava, skratka, složno kolesarjenje naših dveh vrhunskih tekmovalcev. Mi pa smo sedaj že v Novem mestu in takole je so številni gledalci pričakovali skupaj z fanklubom Janija Brajkoviča prihod v cilj in tu sta naša dva tekmovalca v spredju, Kristijan Koren, takoj za njim pa Gregor Bole, dvojna zmaga Slovenije, v ozadju pa je peterica bila izjemen boj za drugo mesto, no in na koncu je kot drugi skozi cilj pripeljal nemški predstavnik, potem pa seveda še vsi ostali, tudi naši so bili tu, ki pa so potem proti koncu nekoliko popustili. Pripeljali so se sicer z prvo skupino, no tu pa Jure Robič in njegova žena, ter seveda še številni prijatelji, znanci, še kakšna beseda, takoj po dirki, razpoloženje je bilo sijajno, Jani niti slučajno ni bil užaljen, da ni bil v tej prvi skupini. V kolesarstvu je pač tako, da vsaka ekipa mora nekoga žrtvovati za uspeh. In tu se daj še zaključni govori in pa razglasitev na drugi stopnički vidimo Gregorja Boleta, predtem je bil na tretji že nemški predstavnik in pa seveda gledalci so navdušeni, pričakovali še zmagovalca novega svetovnega prvaka v kolesarstvu, to pa je postal slovenski predstavnik Kristijan Koren. In mi bomo seveda po tejle podelitvi še prisluhnili, kaj je povedal oziroma kaj sta povedala naša dva tekmovalca na stopničkah in pa predsednik organizacijskega odbora. Zmagovalca novega svetovnega prvaka Kristijana Korena. Ja, smo se kompletna ekipa, smo tudi tako načrtovali, da ko smo slučajno, če se zgodi pobeh, da smo praktično, da imamo vsaj tri kolesarje noter, da smo številčno močnejši od ostalih in pole, da taktiziramo tako, da nam rata zmaga in zdaj tu pa še prvo in drugo mesto je še pa dodaten plus. Nastopen sem vsekakor zadovoljen, kaj te noge so bile dobre, počutil sem se res dobro. Mogoče sem malo žalosten, kaj ti trener mi je dejal, da moram pustiti zmago. Bil sem močnejši veliko, ampak tako pač je v kolesarstvu. Moramo biti veseli tudi dvojne zmage, kajti to je reprezentanca in tako pač je. To organizirati svetovno prvenstvo ni
mala zadeva. Res je sicer, da to ni klasično svetovno prvenstvo in svetovno vojaško prvenstvo, vendar kljub temu tukaj je prisotno 12 tujih ekip, s katerimi moraš dejansko organizirati vse zadeve. Delali smo predvsem z ekipo Slovenske vojske, pomagalo nam je tudi klub Adria, tukaj v sami organizaciji tekme. Če potegnem črto, moram reči, da sem zadovoljen z organizacijo, nobenih večjih problemov nismo imeli in vsi tujci, ki so bili tukaj, so zadovoljni za našo organizacijo in so se vsi izrazili pohvalno, kako smo to organizirali. Torej, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, to je bilo vse svetovnega vojaškega prvenstva v kolesarstvu. Hvala lepa za pozornost in nasvidenje v naših naslednjih reportažah. Še pred tem pa bi prosil, če k meni na oder prideta general Adria.